Kot prvega govorca vabim na oder Denisa Pavliho, raziskovalca Laboratorija za biokibernetiko Ljubljanske fakultete za elektrotehniko, kjer razvijajo inovativno programsko opremo za načrtovanje zdravljenja z elektrokemoterapijo. To je lokalno metodo zdravljenja raka. Pa si pogledamo, kako izgleda načrtovanje zdravljenja z elektrokemoterapijo. Denis, prosim. Smo? Se slišmo? Lep pozdrav sem skupaj. Jaz bi vam rad danes predstavil, s čim se ukvarjamo v Laboratoriju za biokibernetiko. Gre za načrtovanje zdravljenja z elektrokemoterapijo. To je lokalna metoda zdravljenja raka, ampak bolj kot na samo medicino bi se jaz rad tukaj osredotočil na inženirski del, na samo načrtovanje. Zdaj, zakaj pa sploh govorimo o zdravljenju? Sama statistika pravi, to je recimo ena taka napoved American Cancer Society za leto 2013, da bo samo v Združenih državah Amerike za rakom zbolelo 850 tisoč novih diagnosticiranih moških oziroma približno enaka številka za ženske. Zdaj, to je 1,7 milijona na novo diagnosticiranih primerov. Zdaj, ta statistika ni mišljena, da bi kogarkoli zastraševala, ker konec koncev za posameznika statistika ne pomeni nič. Ampak če gledamo, imamo tle 1,7 milijona novih primerov, ki jih je treba ozdraviti. In zato bomo govorili o zdravljenju. Zdaj, samo zdravljenje dan danes je že zelo napredovalo. Ni več samo klasična medicina, ampak vsebuje tudi druge elemente. In sicer zanima nas, kaj je vrzel med medicino in inženjerstvom. Torej, a mi lahko kot neki inženjeri našo tehnologijo, naše znanje posredujemo v aplikacije za medicino, torej z namenom izboljšave zdravljenja, novih postopkov in tako naprej. Govorimo o biomedicinski tehniki. Zdaj, slovenski izraz mi meni sicer ni tako všeč, ker je angleški dosti boljši biomedical engineering, torej poudarek je na inženjerstvo. In biomedicinska tehnika je zelo široko področje. Poleg strojništva in kemije bi se seveda rad osredotočil na elektrotehniko, iz preprostega razloga, ker sem rekel, govorimo o elektrokemoterapiji. In tudi sama elektrotehnika dan danes ni več samo šibki tok, jaki tok, tako kot je bilo dosti let nazaj, ampak je na tako zelo široko področje, ki vključuje od energetike do fotovoltaike, elektronike, konc koncu tudi biomedicine. In kot taka elektrotehnika lahko pripomore na vseh možnih področjih, eno takih je seveda tudi medicina. Če se vrnemo k zdravljenju, tukaj na sliki sta dve rakave celici, in sicer gre za celici pljučnega raka. In zdaj, če načrtujemo mi neko zdravljenje, je fajn, da poznamo stvari v detajle, s katerimi se soočamo. Tako da, dajmo si pogledati biološko celico v detajle, kako izgleda. Zdaj, ta slika je mogoče malo boljša za učbenik biologije v 8. razredu. Mi elektrotehniki gledamo na celico, jih malček drugače. Tako. Zdaj, da se ne bomo spuščali enačbe, kaj ta slika pravzaprav predstavlja. Če se v okolici biološke celice pojavi neko električno polje, se na celični membrani pojavi napetost. Torej, ta celica postavljena v električno polje izgleda tako. Tole modro ponazarja usiljeno transmembransko napetost. Torej, na celični membrani pride do pojava napetosti in ta napetost na tistem delu poveča prevodnost membrane. Zdaj, kaj nam to lahko koristi? Na celični membrani se ustvarjajo majhne pore, luknjice. Naluknemo membrano. Spet, kaj nam to lahko koristi? Če imamo snov v okolici celice, lahko ta snov v celično membrano lažje prehaja. Torej, pore omogočijo vstop snovi iz okolice celice v samo celico, kar bi bilo sicer brez tega težje ali pa nemogoče. Zdaj bi lahko klikne, ko bi to izkoristili. Poznamo kemoterapijo. Torej, metoda zdravljenja raka, ki temelji na tem, da nek kemoterapevtik, neko citostatično zdravilo, ki uničuje celice, dostavimo v področje nekih tumorskih celic. Dajmo nadgraditi z elektroporacijo. Temu pojavu namreč rečemo elektroporacija, vzpostavitev oporne celični membrane. Elektrokemoterapija je torej kemoterapija z elektroporacijo. In zgleda tako nekako, da v okolico tumorja ustavimo elektrode. To so pravzaprav neke igle, ki jih povežemo na generator električnih pulzov. Ta generator električnih pulzov dovaja električne pulze, ki povzročijo v okolici tumorja električno polje.
Zelo pomembno je, da je električno polje v celotnem področju tumorja zadosti visoko in ustreznih poznih parametrov, zaradi tega, da je elektroporacija uspešna. Torej, kemoterapevtik ubrizgamo pacijentu intravenozno ali pa intratumorsko, počakamo, da doseže okolico, sprožimo električne pulze, pulze omogočijo elektroporacijo, pore se zapreje in kemoterapevtik uniči celice. To je to. Zdaj, to je seveda za kemoterapevtike, ki imajo znotraj celično tarčo, pomeni, da izboljšujemo vstop tistih kemoterapevtik, ki so itak namenjeni v tumor. To ni samo en graf, ki bo končal kakšnem učbeniku, to je dejansko postopek, ki se že uporablja v kliniki. Električni pulzi so dovedeni z uporabljanja take naprave, ki je bila tudi sorazvita v našem laboratoriju in zdaj trži na italijansko podjetje. Obstajajo elektrode, ki se dobijo za zdravnike in ta zadeva se že izvaja v praksi. In ne samo to, uporablja se že v več kot 110 centrih po Evropi, ponekod je to že standarden postopek zdravljenja, nekje celo zavarovalnice plačajo, nekje ne. Za površinske tumorje. To zgleda tako nekako. Recimo tukaj je primer zdravljenja bazalno-celičnega karcinoma. Vidite lahko rezultat po 32 dneh. Zdaj je tudi zanimivo, recimo v Angliji so prišli ven ravno kar smernice uporabi, klinične uporabe elektrokemoterapije. Torej, te zadeve se premikajo, se dogaja, ampak še vedno ostajamo na površinskih tumorjih. Zdaj, zakaj pa ravno površinski tumorji? Preprost razlog je, ker so enostavno dostopni od zunaj. Torej, neki tumori na koži, rekli smo, imamo elektrode v obliki igelc, ki jih lahko kirurg enostavno ali zdravnik da v okolico tumora, sproži električne pulze in tako naprej. Še ena stvar je treba vedeti, kako kirurg ve, kakšne električne pulze, torej njihove lastnosti ne dovede v okolico tumorja. Obstaja en dokument, ki se mu reče standardni postopki za operacije, kjer je neko tako odločitveno drevo. Zgleda tako nekako, da zdravnik določi število tumorja, reče ok, primer največje ga je toliko in toliko, primer je pač več kot 0,8, se odloči za globalno, torej za splošno anestezijo, bleomicin intravenozno. Skratka, kupenih takih odločitev, na koncu zdravnik dobi napotek, da mora izvesti zdravljenje po postopku B s takimi in takimi elektrodami. Skratka, so navodila, kako je treba to delati, zato ker je metoda uspešna, da je zdravljenje učinkovito. In zdaj, še vedno ostajamo na površinskih tumorjih. Ta navodila, te napotke so za površinske tumorje, ampak glavnina tistih grafov, ki smo jih videli prej, so pa globoko ležeči tumori v telesu. In zdaj, kaj je tle glavni problem? So težko dostopne zune. Ne? In ne moramo več uporabiti teh majhnih elektrod, treba uporabiti take elektrode, ki so v bistvu dolge igle in se ena po ena globoko ustavljajo. Zdaj, tukaj je problem, ker s tem, ko mi premikamo elektrode in jih eno po eno ustavljamo v okolico tumorja, nismo več sigurni, kakšno električno polje v tisti okolici tumorja, ker vsaka elektroda oziroma par elektrod vzpostavi na enem delu tumorja neko električno polje in te elektrode morajo biti pravilno razmeščene okoli. In tudi električni pulzi morajo biti pravilnih lastnosti, zato da je to zdravljenje uspešno. In zdaj tega problema se treba loti drugače, to je pa treba zdaj načrtovati tako zdravljenje. In sicer treba štartati od modela. Vzamemo slike od pacijenta z magnetne resonance in z njimi zgradimo tridimenzionalen model tkiva ali organa, kjer je tumor. Na to tudi določimo, kateri del je tumor in ustavimo elektrode. Torej, navidezno, virtualno ustavimo elektrode in izračunamo, kako bojo te elektrode prispevali električno polje v področje tumorja. Temu rečemo načrtovanje zdravljenja. In zdaj, sam ta postopek je kompleksen. Ker je treba zgraditi 3D model, ki mora biti reprezentativen, pomeni mora biti tak, kot je tisto tkivo v pacijentu. Treba je ustaviti elektrode v modelu, treba zračunati porazdelitev električnega polja. Skratka, moramo zagotoviti, da vse štima, zato da bo zdravljenje uspešno. In ta postopek smo dejansko že sprobali v eni klinični študiji na Onkološkem inštitutu v Ljubljani, kjer smo zdravili kolorektalne metastaze v jetrih. In tam smo na, mislim, da je bilo 12 pacijentov, ta postopek že sprobali, ampak to je bilo tako, da smo ga sprobali ročno. Pomeni, dobili smo slike, ročno smo izdelali 3D modele, naštimali, kje bodo elektrode, kirurg nam po telefonu povedal, z kjere strani bo šel noter, zalaufali smo izračune in na koncu smo seveda dali načrt zdravljenja kirurgu, da ve, kam mora ostaviti elektrode in kakšno električno polje mora vzpostaviti s pomočjo tistih električnih pulzov. In to je komplicirano, to
To kirurg bo zdaj vsakeč delati, to ne bo noben pa hotel delati elektrokemoterapijo, če bo tako kompliciran postopek. In smo rekli, dajmo ga poenostaviti. Začeli smo s tem, da smo razvili algoritme, programske postopke, ki naredijo sami 3D model. In daš slike in naredijo jetra. In kirurg ne rabi nič delati in mi ne rabimo nič delati. In ko imamo model, naredimo še vmesnik za v programu naštimati, kam bi šli elektrode noter. Skratka, za virtualno vstaviti elektrode v model. In smo rekli, dajmo še bolj poenostaviti, dajmo narediti, da bo to kar spletna aplikacija, da lahko kdorkoli uporablja. Zakaj bi mi delali vsakeč načrte? Če lahko kirurg naredi to sam. Če imamo itak postopke, ki bojo sami to naredili. Kirurg vse, kar mora narediti, je, da določi, kje bojo šli elektrode noter. In to lahko naredi kjerkoli, to lahko naredi svojega računalnika, to lahko naredi konc koncu tablice. Odpre našo spletno stran in dobi tridimenzionalen model in pokaže, kje bojo šli noter elektrode in na koncu dobi PDF, ki ga zloada in enostavno reče, oziroma načrt, ko bom stavil elektrode in bom izvedel zdravljenje. To spletno aplikacijo smo razvili lih s tem namenom, da poenostavimo tak zahteven tehnološki postopek z uporabo inženjerskih znanj, zato da ga poenostavimo do te mere, da bo uporaben v medicini brez nekih predznan elektrotehnike, računalništva in tako naprej. Kako s tem naprej? Zdaj smo delali jetra, torej obravnavali smo tumorje v jetrih. V jetrih je velik problem, ker ponavadi te metastaze, ki nastanejo, pridejo od nekje druge v telesu. In v jetrih se odložijo ponavadi ravno med žile, recimo med hepatične vene. In tam je problem, ker kirurgi tam ne morejo rezati tega, ker nobeno če tika žil. Če bi hoteli s pomočjo toplote, torej z radiofrekvenčno ablacijo to uničiti, in ne pomaga zaradi tega, ker žile delujejo kot hladilnik. Ko ti greješ in hočeš tumor se greti, da bi ga uničil, žile odvajajo toploto in nisi nič naredil. Z uporabo elektrokemoterapije, vse kar narediš je ostaviš elektrode, če prebija žilo, ni važno, se ne zgodi nič. Ker vse kar počnemo je, da povečamo prevodnost tumorja in ga sporiramo. In na ta način je elektrokemoterapija za take metastaze v jetrih najprimernejša. S tem smo zato tudi štartili klinično študijo. No, ukvarjamo se z metastazami na kosteh, tam je tudi velik problem. Tukaj je problem tudi recimo, kako kirurg elektrode ustavi, ker kost je trda in to se povrta dejansko med operacijo noter. In tam je tudi zelo, zelo uspešna metoda. Začeli smo delati tudi sarkome, torej na mišicah, to v sodelovanju z Beneškim onkološkim inštitutom v Padovi. In konc koncu zdaj se tudi dogovarjamo za prostato, ker tako kot ste videli prej na statistike, rak prostate je v bistvu najbolj pogost pri moških. In kaj je naš namen? Prej smo videli tisti zemljevid, kjer se uporablja vse elektrokemoterapija. Naš namen je seveda, da vse to razširimo in da bo z uporabo naše programske opreme tak tehnološko zapleten postopek poenostavljen in da ga bodo lahko začeli izvajati marsikaj. Hvala za vašo pozornost. Thank you.